Ljubiteljice in ljubitelji športa, pozdravljeni v novičarskem delu Skoka. Čeprav so ligaška tekmovanja večinoma končana, imamo za vas nekaj zanimivih vesti tudi z mednarodnih prizorišč. Slalom na divjih vodah. V Tacnu je potekala tretja tekma svetovnega pokala. Vsi trije slovenski kajakaši, vključno s Petrom Kauzerjem, so ostali brez finala. Hrastničan je, tako kot na prvih dveh tekmah, tekmovanje končal v polfinalu. Zasedel je 11. mesto. Tenis. V Litiji se je končal drugi od sedmih slovenskih turnirjev serije World Tennis Tour z nagradnim skladom 15.000 ameriških dolarjev. Teniški klub As je gostil mednarodno tekmovanje, na katerem se je predstavilo več slovenskih igralcev. Najbolje se je odrezal Bor Artnak, ki je na domačem peščenem igrišču prišel do četrtfinala. Najprej je ugnal Avstrijca Benedikta Emeša, nato njegovega rojaka Petra Goldsteinerja. Oba je premagal brez izgubljenega niza in pri tem izgubil le 5 iger. V četrtfinalu je Artnakovo pot končal Ekvadorec Arvalo Gulien Meza, ki je bil od domačega 19-letnika boljši 6-3, 6-4. Končni zmagovalec turnirja je postal Poljak Pavel Cias. V konkurenci dvojici Artnak v navezi z Nikom Razborškom izpadel v prvem krogu. Serija World Tennis Tour se zdaj seli v Štore. Jadralno padalstvo. V preteklem tednu je na avstrijskem Tirolskem potekala največja tekma na svetu v disciplini Hike and Fly, Red Bull X Alps. Trasa tekmovanja je bila dolga dobrih 1200 km. Letos je Slovenijo zastopal nekdani biatlonec Lenart Oblak, ki je bil zaradi kršenja zračnega prostora diskvalificiran približno na polovici trase. Tekmo je v 6 dneh in 6 urah tudi letos že 8. zapored dobil Švicar Christian Maurer. Kolesarstvo. V petek ob 18. uri se bo na mestni ploščadi v Zagorju začel sprejem za Primoža Rogliča. Občina Zagorje, tako kot vedno ob takih priložnostih, pričakuje veliko obiskovalcev. Zasavski navijači bodo Rogliča pozdravili po zgodovinski zmagi na italijanskem Giru. Nogomet. V Zagorju v teh dneh slavijo 100 let organiziranega nogometa. NK Zagorje bo visoki jubilej obeležil v 2 delih. Prvi se je zgodil pretekli konec tedna, ko so bile na mestnem stadionu revijalne tekme mlajših selekcij v kategorijah U8, U9, U11, U13 in U15. Tekmeci so bili Kisoška Svoboda, Trboveljski Rudar, Laško in Roltek Dob. Prihajajoči konec tedna se bo odvil še veteranski turnir, organizirana bo tudi velika veselica za vse ljubitelje zagorskega kluba. Še ena nogometna vest, ekipa selekcije U15 dekliškega nogometnega kluba Trbovlje se je mudila na mednarodnem turnirju na Hrvaškem. Letošnji Crikvenica Cup so Trboveljčanke končale na 3. mestu. To je bilo to za ta teden. Hvala za vašo pozornost. Ostanite na ETV. Srečno!